Glejte, mi nismo na strani, ki bi govorila, da bi morala država v tej situaciji šparati. Nikakor ne. Naloga države je, in to vemo praktično že skoraj 100 let, da med krizo, ko gospodarstvo zastane, ko se ljudje znajdejo v socialnih stiskah, uskoči svojim denarjem, pomaga in pomaga ljudem in pomaga gospodarstvu, da se postavi nazaj na noge. To je pravilna in normalna politika in vsaka vlada bi v takih okoliščinah morala to voditi. Zdaj, kjer imamo pa probleme s to vlado, pa je, da denar troši neracionalno. Eno je pametno investiranje, drugo je pa neracionalna poraba. In tukaj vidimo, šlo je 900 milijonov evrov za dodatke v javnem sektorju, ki so se razdeljevali, vemo kako. Oskrbnice v domovih za starejše, ki so dejansko vsak dan imele opravka s covidnimi bolniki, so dobile po par 100 evrov. Najbolj podjeten kirurg v UKC-ju je pa v enem letu pobral kar za 70 tisoč evrov dodatkov. Ne? Zdaj bo vlada spisala oziroma obravnavamo dohodninsko reformo, ki bo ob tem, da imamo drugi največji primanjkljaj v Evropi, našo blagajno vsako leto uklestila za 800 milijonov evrov. Za 800 milijonov evrov. To je denar, s katerim bi lahko vsako leto zgradili 9000 manjkajočih stanovanj, na katera čakamo že 15 let. Ne? Potem imamo porabo, ki sploh ne vemo, zakaj se porablja. Recimo, prejšnji mesec, zdaj smo že decembra, se je spreminjal odlok o proračunu za leto 2021, ki je dodal 670 milijonov evrov, ni jih pa razporedil v proračun. Sploh ni, na katero ministrstvo bo šlo, na katere postavke gre. Ne, pač vlada si je kar vzela pravico in to je protiustavno. V ustavi piše, da mora biti vsaka poraba utemeljena v proračunu, napisano, kam bo šlo. 670 milijonov evrov, da jih razdeljuje kar tako. Ne, tako da, glejte, pač problem je, da ta vlada denar pač troši ga netransparentno, ne vemo, zakaj se porablja in to bomo preiskovali še dolgo po koncu te vlade. Zakaj vse so ti milijoni in milijarde zdaj le leteli?